Jaz pa grem na sprehod. Hodit. Jaz tamo račam. Grem hodit. Tak račam. Grem hodit in grem v gost. Danes grem v gost. Obožujem gost. In zanimivo, ko ima človek občutek, da je že vse odkril, se mu kar razkrije tam še ena nova cesta, poljska, pa gre po tisti cesti, pa na levi strani še ena, pa grem po tisti cesti, pa gotovim, da se je naredila en taki ovinek, v oblik taki ozek, ovinek, tak da, kot en U. In zanimivo, še nikoli tam nisem hodila. Še nikoli. Ker to je vas in v vasi. In v vasi pač sem imela občutek, da pač v tej vasi sem odraščala, da že kar poznam kotičke, pa da sem že kar prehodila kotičke, pa jih odkrila. Zadnjič sem odkrila dve jame, v kateri smo se drsali kot majhni otroci. In še vedno sta taki, kot sta bile. Zanimivo. Prav spomnim se, da sta tak, da je en taki prelaz, kak bi rekla, ena taka dvignjena, torej sred jame je ena taka dvignjena potka narejena, da lahko prečkaš. In mi smo v bistvu se tu drsali. In se tak lepo se spomnila, kak smo jo odkrili. Prav sem čist bila vživeta, kak smo kot majhni to odkrivali. In odkrivali ta še kotička. Ne. In kot majnemu se ti je zdelo kar velike plac, pa čeprav je vas majhna. Pa vendar, najdeš zelo čudovite, neodkrite predele še. V bistvu sem to jaz že ugotovila tudi leta nazaj, ko sem živela v enem majhnem mestu. In sem takrat si v bistvu kolo nabavila, trekking kolo in s kolesom kar odkrivala vasi, prleške vasi in kakše lepote. Kakše lepote, ko prideš v dolino, kot je bila v Kekcu od tete Pehte, od Pehte. Čist tako je zgledala. Potem ob reke Mure, čist drugi predel, kot sem sama vedno, seveda Mura ni, Mura ima kar nekaj kilometrov in to je pač normalno, da ne more človek poznati vseh teh čudovitih predelov. Pa vendar tako lepa neokrnjena narava, tudi smo s kolesi takrat, če ko sem zvojna zavod delala z otroci se vozile, to je tako bilo, da smo kar se tudi preko, skozi koprive vozili, ker so bile, ker so zrasle sred ceste poljske. In sem pravi otrokom, jaz sem rekla, fantomska skupina je bila, sem rekla, to je zdravje, ne, bo na skupive zdravijo, tako da glejte. Je, bo točica peče, kak te lepo zdravijo, kak te fajn zdravijo. Pa smo se smejali, pa stokali, kam zdaj jaz grem, aha, še malo naprej trebam iti. In uživali, v bistvu. Ker smo tudi preko tak ene plitve vode se peljali, torej skozi koprive in plitve vode, ki je tudi tam čez cesto tekla, tak kot ene pravi Robinzoni. Tak da
imejte se čudovito, pojdite v naravo, tudi tisti, ki so v blokih. Res, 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 odpeljite se, bodite v naravi, ljudje. Narava nam kaže, kdo mi pravzaprav smo. Zakaj se tako dobro počutimo v naravi? Zato, ker nam pokaže narava naše prave. No, mene pravo mene in vas pravo vas. Torej, narava, zdravi narava je učiteljica. Ona nas uči, da v bistvu imamo vse na tem planetu, vse imamo, da smo lahko zdravi. In ni človeka, ki ne bi rekel, ma dobro, so tudi taki, so, niso stiku sami sabo, pa ne grejo več v naravo. Ljudje so pozabili, jih je treba spomniti, oziroma naj se spomnijo, naj obudijo to spet nazaj. Čist preprosto, greš, uživaš v hoje, v hoje po listnatih tleh, listnatem tepihu. Opazuješ modrino, če pa ni modrine, pa pač drevesa, jih objameš. Se objemaš z njime, z ptički, kaj pogovoriš, se jim zahvališ, kako ti lepo pojejo, ma, čudovito. Čudovito. In se prepustiš. In kaj je najbolj fajn v naravi? Najbolj fajn v naravi je, da tu ni sodb ljudje. Tu ni sodb, tu v naravi ta, si res, ti in to je to, ne. Tak da, evo. Tu zdaj jaz grem lepo levo, pa še rima se. Pa še rima se. Pa grem lepo po tepiku. Listnati tepih. Obožujem, kak mi lasje tu štrlijo. Sem tak na hitro se spakirala, ker sem prišla zdaj domov. Pa se še sonček sijal, se še sije, gledajte, še sije. Tak me je vleklo, da sem juho pojedla solato, pa sem že bila preoblečena tudi, pa evo, zdaj sem pa tu in uživam. Zadnjič je bilo megleno, tako zelo, vendar me je gost poklical in pridem do točke, ko grem tudi noter v gost, zdaj grem sred gozda po eni po cesti, ki so ljudje pač skozi gost jo ustvarili, da lažje v gozdu, potem urejujejo gost. In pač tisti točki, torej do točke, kjer grem v gozd not, in ko stopim jaz tisti gozd, zagledam, zaslišim polno ptičko. To je bilo tak ptičko.